niti smenini, ki se pojave tam pod vodo. Upam, da boš kaj videli vse zadeve, ki se dogajale do nad proti v morskih globin. Potegnem za loko, globoko, imam masko in sem jo dal beroko, ampak od nje nimaš kaj povedati, zato ko je zadeva čist brezvezna. Gremo naprej potegat ven iz vreče, kaj bo naslednja stvar. Upam, da imam sreče, da vidim božji dar. Seveda nikar ne pijem alkohola, čeprav ga je tukaj dovolj, in marsikateri njem si bi ga mogel spit, da bi imel pogum pridet gor, povedat, kakšna zadeva bi mogel sprazniti ene tri takele. Ampak še zmeri ne bi akrobacija, ki jih jaz izvadim v mojih mislih, mogel bi izreč, pa lahko cela reka od alkoholu po prebavilih mu začne teč. Upam, da sem dovolj reč, a so dve minute minile, če ne lahko repam še tri dni in štiri vidine. Imam ogromno zapovedat, naslednji predmet, ko ga bom potegnil ven, je tale flyer. Zato zadevo Kaligunda, naslednja runda, vsaka sekunda, ki jo izkoristim na mikrofonu, je podobna tuna. In vsa publika razume to, kar sem se taj izrekel, in nobenem si, ki bo prišel gor, se bo za mikrofonom opekel. Oho, Antoko! Rabimo, boš kar ti nadaljeval. Naslednja disciplina... Kaj hud, to bomo poslušali. A bomo še poslušali? Aha, kar poslušamo še. Valterja, Antoko Disa Valterja, prosim. Prosim, kaj me rukaš? Se vidi, da te je strah, edino, kar prihaja iz tvojih ust, je zadah. Zato te maknem v prah, nimaš pojma, ker te je strah, in do vsake rima, ki pride ven iz mene. Vidim, kaj še vedno hodiš v šolo, zato ker vidim, da imaš od zadnje na hrbtu torbo. Kaj imaš v njej, mogoče vsaj tekste, ki si jih napisal, da si si jih izmislil, prišel gor in kaj što povedal? Človek, jaz si jih zmišljujem sproti, upam, da te to ne moti, zato ker vsako zadevo, ki jo sproti izmislim si, in kot vsake je psi pride direktno vate, ampak besede v akrobat. Edini način, da me premagaš, je, če ti postaneš jaz, potem prekosam samega sebe in ti zadam poraz. In nimaš pojma, človek, nisi videl bitko. Če bereš knjigo, ne prideš niti do ovitkov. Vsako čestitko, ki jo dobiš, je iz usmiljena. Tvoje rimanje popolnoma prisiljena. Usmiljenja ne poznam, zato ti zadam smrtno rano, ko se za mikrofonom mogoče ne poznalo ime. Antoko je pripotoval v notranjost vaših glav. Ko začnem, me na meden več ne ustav. Kaj ne hodiš levo in desno, vzemi me resno, ko rimam, jaz to delam popolnoma ne človeško. A si pripravljen mogoče sprejeti, kaj odkimavaš? Mogoče te grim sploh ne premavaš, ali jih nisi že nekoli videl? Aha, možno počepniš gor in dokaj bi se rad osrobil, ampak ker moj stil je tak, da staj točeš ob to. Dol imam vsega tega, zakaj dvigaš roke, vse rim jaz vežem ven na obroke. Valter! Valter vrača udarec. Valter Disa Antokota. Aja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 j
prerok tvoj stil, ti bom pokazal, da si debil. A ne, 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 bolj gre hitro, tlej zde. Ja itak da hodim še v šolo, novo šolo. Zdaj poslušaj tle, ti si pristaš te stvari. Ti si naš, poslušaj, kaj veš, ki se govori. Da daj si te prime, ko je prav. Jaz spusti ta flow in ti bom pokazal, da nimaš kaj tlej zivaš. Pre meni imaš kaj pridobit, upaš samo zgubit. Mi nimaš kaj težit, jaz te lahko pofugam, kot da si mlada mačka. Lahko igram tačke, ti zabije gol in jaz grem zdaj gol. Ste si roke v zrak, kaj vam pokažem, da nisem tak bedak. Jaz nisem nikoli enak, stalno se spreminjam. Ne izginjam, se preoblikujem, jaz to stvar snujem. Direktno iz glave, samo za ta prave, kile prave, tko kupo plave. Itak da sem zapisal že dosti tekstu, sem napisal že dosti besedil. Dosti krat sem že na mikrofonu zaril in ti si mi težil, kaj si naredil. Itak greš lahko bolj hitro, pa jaz grem bolj počasi, ker taki so časi. Sem rekel že prej, pa zdaj gre naprej, ker poslušaj me zdaj. Ha, upaš ti spusti tak flow, da gre, ko je prav. Lahko sem se ponovil, pa zdaj na novo bom zaril. Se bom potopil dol z masko, pijem laško ven iz flaške. Ne pijem unijo, ker sem za družbo. Zdaj poslušaj me, te prime mikrofon in mam to za službo, delam to za družbo. Zdaj poslušaj me, te vsih predstavljam jaz to kužbo. Se bom okužil, kadar bom premazil vse. Tko kulak, jaz sem tisti, jaz sem tak, ker ni nikoli bedak. Stalno se spreminja, nikoli ne izginja, moja rima te opominja. Zdaj poslušaj me tle, Walter rap se gre, ja se gre. Ne sem rekel, da bi te lahko težil, da bi te lahko zamoril. Ma nisem nič naredil, ker sem se samo zasmejal. Nisi še spoznal, da jaz grem lahko naprej brez meje. Lahko spustim nove ideje, da jih dobim v tem, kar živim. In
To je samo hip-hop. Lahko bi mi ti povedal, kul je tvoj pristop. Lahko bi mi ti kaj rekel, ko zgleda tvoj priklop. Moj ni odklop, jaz grem na nov nivo. Tako je to, točno brez pita. Moja rima nikoli sita. Se hrani že prej kot lani. Zdaj so si priča, ta mali putani. Direta ven iz Sugana. Problem je v tem, da moja rima ni bila še nikoli prodana. Nikoli zaostavljena, kadar je bila oprosto napravljena. Napoj je tle, kaj me poslušaj, se smeje. Vsak bi rad slišal, da se Walter ustavi. In Walter ti napravi, Walter se poslovi. Široko zrak, če ste zosovili, kdo je tle, da pravi jack. Ne, mikrofon jack. Ena, dva, Walter rap, samo da se sliši. Kadar je ta prav MC v hiši. Ja, od leta 92. In se pozna, koliko je stila, kadar ga doma. Aha! In zdaj, obrnjena logika. Ntoko poveličuje Walterja. Okay, zgleda, da so se vloge obrnile, sedaj se bodo vse rime nazaj vate vrnile. Članek prej si težalu, zdaj te bom pohvalil, zato ker si moj najboljši prijatelj in si bo stvaril. Mar si katero dobro rimo in vsako zimo, ki se prejšnji bel, se to toploto vidno to odlato, ki jo dalješ ti. Meni ti si enkraten MC, vsakič ko stopiš gor na odr, se mi zazdi, da je energija narasla v prostoru. Ti si enkraten, škrlaten, pameten, ne morem verjeti, vata sem bil zaljubljen že od svojih malih nog, ne morem verjeti, kaj tazga, ti si zame Bog, jaz te občudujem, pred tabo na kolena padam, kot ti ne voli nikakor mikrofone napadam. Ti imaš top energije, ti sesuješ vse MC-je, ti si človek, ki dela parodije, da bo se postane ludidle, ki so prišli in hoče biti MC-ji. Ti si jedini pravi MC, od samega začetka, bolj direktken od metka. Ne morem verjeti, da sem stopil gor s tem človekom od petka do petka, kadar smo na Kaligundi, sem te občudoval že v prvi rundi. In vsako runo si rimo celo, ko ni bilo bita, lahko bi brez kakrš nekakoli komada napisal hit, da bi ga prepeval cel svet, zato ker vsak tvoj komad je svet. Padem na kolena, ko ga slišim spet in svet, okol tebe se vrti cel svet, ne cele vesolje, vse to okolje te pozna bolje od mene. Čeprav si iz Solkana, prišel si iz Veljena, pozna te tudi Ljubljana, v vrst ostale MC komada je zaostalo, primerjavi s tabo, ti zmeraj delaš, te je štala. Hvala! Isto, ne isto. Isto, isto. Ko je tle, MC je, da se ve. Vse pa poslušikuje, on to rekel. Prvi sem ga videl, prvi krat, prav danes. Zdaj posluši me tle, me primla žalost, da njegova naravna danost. Čopat hitro, metat rime ven, tako na easy. Pazi, dokazi, da rap pr nas ni v krizi. So točno tle, en to, ko se ve, ko se gre. Kadar on prime mikrofon, lahko bi mu tudi jaz predal moj kron. Tron, krone še nimam, ka nisem kralj. Nisem vladar, nisem car, ne. On je tle, poslušim to, ko je ime. Tako reklamo sem ti nardu boljši, ko če bi jo delo za pižamo. Zdaj poslušim je tle, ne bom prdno, se ne bom ustavil. Kaj bom napravil, haha. Kadar gle toliko hitro, da se trese, te raznese. Nobeden da prenese, nobeden ga pride proti. Nobeden ga pride nasproti. Vsak rata sirota, zato kad ti ubije tato in še pol vater. 100% hip-hop in nula alter. Neni Walter, jen toko in toko, toko rim. Ma, toliko kuče, toliko ku jaz tih dobim. En toko ti da rimo, s katebe zdaj govorim. Pol bi te lahko govoril od flova, od čova, kaj nastaja. Kadar se nahaja, kadar pride gol na odr. Kadar pleše, da vidi nobene pleše, samo pobrite glave. Ja, čiste glave, ta prave. Dosti ljudi tekaš kadi, dosti trave. Ma to me ne briga, meni mačja figa. Ko bi rekli otrocima, mi nismo froci. Kad se razivamo, od komu to kot to. Mi se zdi, da delaš en par let. In mu ni važno, da je zadet. Zdaj posluši tle, ne si zdi, da je profet. Ka toliko razblablja, nikoli se ne pojavlja. Smeri se razvija, njegova energija je drugačna kot moja. Njegova energija je drugačna kot tvoja. Njegova osnova je obnova, njegova osnova gre, da se gre zmeri bolj hitro. Točno tisto, nikoli se nisem ustavil, sec mi je zamenil bit in to bom zdaj napravil.
Oh.